Kot sem že večkrat povedala, je bil glavni poudarek Ministrstva za gospodarstvo v prvih letih ali pa glavni cilj našega delovanja krepitev konkurenčne sposobnosti slovenskih podjetij. In sicer na vseh področjih, predvsem s krepitvijo podpornega okolja za podjetništvo in seveda tudi z izvajanjem posebnim razmeram, kriznim razmeram prilagojenih ukrepov za rast in razvoj podjetij. No in moram reči, da kljub krizi, ki nas je doletela praktično takoj na začetku mandata, smo se odločili, da svoje aktivnosti usmerimo v podporo zdravim podjetjem, v podporo razvojnim projektom tistih podjetij, ki so tudi v času krize bila pripravljena vlagati v nove proizvode, v izboljšave proizvodov in v nove storitve. Kajti ocenili smo, da le na ta način lahko zagotovimo, da bojo naš zdravi del gospodarstva tudi po krizi še ostal konkurenčen na globalnem trgu. Na v tem okviru smo v prvih dveh letih podprli kar 3500 podjetij. V razvojne spodbude smo vložili nekaj več kot 500 milijonov evrov, kar je samo naše ministrstvo, kar je zagotovo večkrat 100% več, kot je bilo, kot so znašale razvojne spodbude v preteklih letih. V tem akcijskem načrtu namreč bomo zelo jasno določili prioritetne trge, na katere bomo usmerili svoje aktivnosti v naslednjem letu in kar je še posebno pomembno v zvezi s tem je zagotovo to, da smo združili pod eno kapo, če lahko tako rečem, vse izvajalce posameznih aktivnosti internacionalizacije, se pravi, poleg Ministrstva za gospodarstvo smo v delovno skupino za pripravo in potem tudi za izvajanje programa povabili Gospodarsko zbornico Slovenije, Obrtno zbornico Slovenije, JAPTI kot našega izvajalca, SID banko in seveda tudi Ministrstvo za zunanje zadeve, ki je prevzelo področje gospodarske diplomacije. No, to je področje konkurenčnosti. Seveda smo tudi na področju turizma v prvih dveh letih nadaljevali z spodbujanjem razvoja in v tem okviru tudi še izvedli, mislim, da je enega zadnjih razpisov za sofinanciranje turistične infrastrukture, s katero je bilo podprtih mislim, da 27 projektov v skupni višini 23 milijonov evrov. Tudi s tem, mogoče se to premalo poudarja, smo generirali povpraševanje, investicijsko povpraševanje na domačem trgu, ker če vemo, da je 23 milijonov sofinanciranja, to je približno 30%, govorimo o tam 60-70 milijonih ali celo več investicij, ki so bile na razpolago oziroma ki se izvajajo v Sloveniji na področju turizma. Področje energetike, tudi na tem področju smo v zadnjih dveh letih naredili kar nekaj pomembnih korakov naprej. Naj omenim samo podpis mednarodnega sporazuma za izgradnjo Južnega toka. Potem v tem času smo pridobili sedež Evropske agencije za regulatorjev trga na področju energetike. To je zelo pomembna pridobitev in kot verjetno ste seznanjeni, marca bo ta agencija tudi že začela z delom v Ljubljani. V tej politiki konkurenčnosti bomo izpostavili nove ali pa zapisali nove ukrepe in aktivnosti, ki jih bo vlada izvajala z namenom povečanja konkurenčnosti Slovenije kot države in s tem slovenskega gospodarstva. Tukaj seveda govorim o horizontalnih ukrepih. Najpomembnejši ukrepi bojo zagotovo tisti na področju zagotavljanja večje fleksibilnosti trga delovne sile. Tukaj moramo narediti korak naprej, ker zaprtost trga delovne sile, nefleksibilnost se kaže kot velika ovira za povečanje konkurenčnosti slovenskega gospodarstva. Druga je zagotovo davčna politika. Pri tem mislim predvsem na ukrepe za zmanjševanje obremenitev stroškov dela. Veste, da smo že, jaz se bom zelo prizadevala, da se v teh dveh letih pa le uveljavi model tako imenovane socialne kapice, ki bo razbremenil
plače strokovnjakov, se pravi tistih, ki so ustvarjajo in lahko ustvarjajo visoko dodano vrednost v tej državi. Seveda je naša naloga, da z razvojnimi spodbudami še naprej skrbimo za to, ne, da bojo podjetja še naprej vlagala v razvoj proizvodov in v razvoj novih storitev. Pomemben razpis, s katerim naj bi to zagotovili, je razpis za sofinanciranje razvojnih centrov slovenskega gospodarstva. Kot veste, je bil razpis zaključen v višini 185 milijonov evrov 15. novembra. Danes vam že lahko povem rezultate. Skupna vrednost projektov prijavljenih je bila kar 967 milijonov evrov. Od nas se pričakuje sofinanciranje v višini 386 milijonov evrov, kar pomeni še enkrat več, kot imamo na razpolago sredstev. Seveda pri tem moram poudariti, prispelo je 42 vlog, samo 11 je zaenkrat popolnih. Verjetno se bo še kakšna vloga v tem času dopolnila, ampak ne glede na to, jaz ocenjujem, da bomo s temi sredstvi 185 milijoni lahko dejansko podprli tiste najboljše razvojne centre slovenskega gospodarstva. Energetski zakon, ki ga moramo spisati do marca 2011, sedaj smo nekje na zaključku, zaključujemo z osnutkom energetskega zakona, ki bo kmalu šel v medresorsko obravnavo. Drug, zagotovo zelo pomemben projekt je priprava nacionalnega energetskega programa. Tudi ta program je v osnutku že pripravljen, dejstvo pa je, da pred njegovo objavo, ne, ali pa sploh odprtjem javne razprave o nacionalnem energetskem programu, si jaz sama osebno želim še pridobiti nekaj kakovostnih strokovnih podlag v zvezi z projektom izgradnje bloka 6 termoelektrarne Šoštanj kot enega od najpomembnejših projektov nacionalnega energetskega programa, ki bo pomembno krojil usodo celotnega energetskega razvoja v Sloveniji. Tako da na tem področju lahko celo majhen zamik od predvidene objave ali pa odprtja javne razprave v zvezi s to tematiko, ker dejansko pred tem želim pač določene stvari imeti popolnoma razčiščene, strokovno utemeljene, tudi zaradi tega, da bo javna razprava tekla čim bolj konstruktivno. Jaz še vedno pravim, da v primeru, da se vzpostavi nazaj tako stanje, kot je bilo, ne morem več prevzemati odgovornosti za ta projekt. Zdaj le namreč, ko imamo novo upravo, začenjamo dobivati informacije. Ta prave informacije o projektu, ne? Če se vzpostavi spet stanje nazaj, pomeni to zame blokado informacij in tako kot sem že postavila vprašanje, postavite se v mojo kožo, ne, in povejte, ali bi bili vi pripravljeni prevzeti, sej ne gre za direktno odgovornost, gre za posredno odgovornost, ne, kot ministra, ne, na tem projektu, ali bi pripravljen prevzeti tako odgovornost. Dejansko ne želim, da potem, ko se bo čez 10 let ali pa prej izkazalo, da je projekt nasedla investicija, da nekdo za mano kaže, da sem sokriva. Tega resnično ne želim in se tega ne bom dovolila. Zaradi tega tudi ta moja odločitev je. Je na mizi, seveda pa, tako kot sem rekla, so svojo energijo bom usmerila zdaj v te projekte, v katere verjamem in katere vem, da bojo lahko pomagali Sloveniji. Takele stvari bomo pa pustili majčkem bolj obrobu. Naloga agencije je pravzaprav izvrševanje ciljev, ki bodo zapisani na področju upravljanja s kapitalskimi naložbami, izvrševanje ciljev, ki bodo zapisani v strategiji upravljanja z državnim premoženjem, ki jo mora na predlog vlade sprejeti državni zbor. Se pravi, agencija ne določa ciljev, ne. Agencija ne bo določala ciljev na področju energetske politike, ne bo določala ciljev na področju telekomunikacij, ne bo določala ciljev na področju bančnega sistema. To bo določila vlada in potrdil državni zbor. Naloga agencije pa je seveda, da potem skrbi za uresničevanje teh ciljev. Ne. Njen osnoven mehanizem je, da bo imenovala take nadzornike,
in ti, da bojo poskrbeli, da bojo uprave teh družb tako usposobljeni, da bodo te cilje dosegali. Ne? To je mogoče, ne? To je tista osnovna logika, ne? Izvaja eventualne nakupe, a ne, pridobivanje kapitalskih naložb države, potem na drugi strani skrbi za prodaje ali pa menjave, a ne, kapitalskih deležev države, in tretje področje izvaja pravice delničarjev oziroma družbenikov, se pravi izvaja lastniško funkcijo. Ampak zadnjo funkcijo bo tudi v tem prehodnem obdobju. Ja, seveda, no? Seveda bo izvajala. Ne. Ni bilo drugače rečeno, gospa. Jaz sem vprašal, ste rekla, da nima pravice imenovati nadzornega sveta. Zdaj pravite, da lahko... Ne, to je bilo pa narobe razumljeno. Seveda lahko izvaja te pravice, ne, ampak tudi v tem prehodnem obdobju. To pravzaprav še najlažje počne. Ne. Ampak smo rekli, da prvo mora imeti oblikovan kodeks pravil in delovanja, ne, ki ga mora najprej, je že v pripravi mandat, ko pravijo, in ga mora sprejeti agencija, in drugič, mora seveda zagotoviti v teh podjetjih oziroma postaviti ena merila in kriterije, na podlagi katerih bo ocenjevala najprej uspešnost posameznega nadzornega sveta ali pa uprave, in na tej podlagi seveda odločala o tem, ali nadzorni sveti uresničujejo oziroma zadovoljivo upravljajo naloge ali ne. Poglejte, jaz sem se odločila, da ne začnem javne razprave o tem projektu, dokler ne dobim strani strokovnih inštitucij, in žal morajo biti to tuje strokovne inštitucije, izračunov in analizov utemeljenosti ali primernosti izvedbe tega projekta v drugih oblikah, se pravi variantne rešitve, da gremo v prenovo bloka 4-5, variantno rešitev, da se izgradi 350 megavatov, in seveda, dokler se naredi detaljna revizija zdajšnjega projekta bloka 6. Gospod Golubič zelo jasno že povedal, ne, svoje mnenje o projektu, ne, bloka 6. Če temu rečemo lahko navodila, vam pa povem, ne, da se o projektu bloka 6, ne, dnevno pogovarjam, ali pa imam izraženo željo, da bi se ljudje pogovarjali, ne, z mano, strani zelo različnih ljudi, tako da strani gospoda Golobiča kakšnih posebnih navodil pa ne dobivam. Zanič je bilo dogovorjeno tudi sindikati pri predsedniku vlade, da s procesom združevanja obeh energetskih stebrov počakamo, da se naredijo še kakšne tudi tukaj bolj argumentirane študije, in da bo seveda ta projekt sestavni del nacionalnega energetskega programa. Tam bomo potem videli, glede na to, kakšne so druge aktivnosti predvidene na tem področju, ali je projekt združevanja ta prava rešitev ali ne. Primera SCT absolutno ne poznam tako dobro, da bi lahko takoj rekla, da je podjetje v tem trenutku za stečaj. Zakaj sem pa v primeru Vegrada tako jasno povedala, da je firma zrela za stečaj? Zaradi tega, ker sem seveda imela informacije, ne, preko PDP-ja, ko so mi predstavili stanje, ko smo videli, a ne, kakšno je poslovanje, kaj vse, pravzaprav kakšne so obveznosti, a ne, podjetja, a ne. Zaradi tega sem takrat komentirala, da je najboljši scenarij stečaj. Tega si res ne upam napovedati, kdo od gradbincev, a ne, bo preživel, ne, to je, nimam dovolj informacij. Kaj ste me že pravi, kdaj bo tale odločitev za blok 6, podlaga so te študije, vendar to ne bo samo moja odločitev. Ne. Moja odločitev ali pa naša odločitev najprej v ožjem krogu bo na podlagi teh študij, ali s projektom sploh gremo v nacionalni energetski program ali ne. Ampak jaz sem prepričana, da potem bo kar še nekaj časa tekla javna razprava, v kateri bomo pač potem skušali priti do enega konsenza, na kakšen način prav naprej.